Predstavljamo vam vozilo Volkswagen Passat z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2020 in ima 178.655 prevoženih kilometrov. Vozilo ima nameščeno vlečno napravo, zadnji spušni lonec brez poškodb, zadnje levo in desno vzmetenje brez poškodb, rezervoar goriva je v odličnem stanju, obe zaščiti podvozja sta brez poškodb, prednje levo vzmetenje s komponentami so brez poškodb, prednje desno vzmetenje s komponentami vzmetenja tudi brez poškodb, zaščita motorja je v odličnem stanju, prednji odbijač vozila je brez poškodb, prednje levo platišče tudi brez poškodb, pneumatike so letnik 2020 in imajo 4,65 mm profila, levi prak vozila brez poškodb, zadnje levo platišče je tudi brez poškodb s pneumatikami, katere imajo 4,21 mm profila in so letnik 2020. Zadnji odbijač vozila je tudi v odličnem stanju, zadnje desno platišče brez poškodb, pneumatike so z 4,38 mm profila in so letnik 2020. Desni prak vozila brez poškodb ter prednje desno platišče je tudi brez poškodb, pneumatike so letnik 2020 in imajo 4,67 mm profila.